Od 1 do 10, koliko težko je? Je najtežje 10, pol 10. Okay. To smo padli, hvala. Tukaj imam 1000 evrov in dobila jih bo oseba, ki naredi 10 metrov s tem kolesom. Če jih naredi. Če kdo naredi 10 metrov s tem kolesom, dobi 1000 evrov. Resno, resno. Mislim, da se zafrkavam. Okej, okay, no, to sem upal. Okej, skončiš. Samo easy, samo easy. On gre do kongresca. Moraš kugel kolo vrneš, moraš res razmišljati. Od 1 do 10, koliko težko se ti zdi? 12. 12. Da si bom doma obrnil, obrnil pa naslednjič. A, oh shit, bom šel v Maribor naslednjič. Od 1 do 10 je 10. It, when you turn left, the wheel goes right. Smo pol ure v eksperimentu in smo že zbili dol zvonc, pa popraskali kolo. Ampak dobro nam gre. What is the strategy? Just going straight. Okay, going straight, let's see it. Oh, it's very hard. Yeah. With slight corrections of the yes. handle, you keep your balance. Yeah. Težava je v bistvu glih v tem, da čeprav veš, kaj naj bi naredil, je zelo težko potem to izpeljati, zato ker je ta zadeva zapisana v naših malih možganih, ki nadzorujejo vse te postopke pa motorična upravila. Tako da res je težko. Če naredite 10 metrov s tem kolesom, dobite 1000 evrov. Ni hec. Aha, čak, tako, pravila so v naslednja. Obe nogi morata biti gor, v luftu, ne? Ne vela se poganjati in to je to. Boban, srečno. Hvala. Previdno, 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 bravo. Hudo. Hvala ti za pogum. Če bi tudi vi radi preizkusili to kolo, pol pridite na Zdravo pamet. Predstavo, ki potuje z interaktivno razstavo, katere del je tudi ta kontracikl. Kako gre? No, it's cool, Vince. It's very cool. I'm a bit hungover too, so like that could play a factor in this, like in fairness. That's true, that's true. It might limit your abilities a little bit. To kolo je naredil Jaka v svoji kolesarski delavnici. Katabrank Bicycles res je car, zato kolo tako dobro zgleda in zato ga je tudi tako nemogoče voziti. Jaz sem tudi varil to kolo. Ok, nisem ga, gledal sem, kako se je varilo to kolo. Pa malo sem skakal vmes pa snemal. To je bilo to, kar sem naredil. Jaka je pa v resnici naredil vse ostalo. Alek mu je tudi pomagal. Alek je bil asistent v enem ključnem delu sestavljanja. Drugač pa ja, je fora tega bicikla v teh dveh zobnikih in to je to. Živjo! Ljudje so začeli preizkušati vse mogoče taktike in počasi se je okrog nas začela zbirati množica. Če bi prodajo vstopnino, da probajo bicikl, bi po mojem že zaslužil teh 1000 evrov v eni uri. Meni se zdi, da je rekel, da je težko. When you push the pedal down, you want to move the handle in the other direction and then you slip to one side. Jaz bi rekel, da je to kolo, ki bi ga zelo težko kdo ukradil. A bi ga probal? 1000 evrov, bi prav prišlo. Jalo? Hitrej, ko greš, hitreje padeš proti tlom. Zdaj pa tako, tukaj sva že uro in pol, pa še ni bilo kandidata, tako da dajmo malo olajšati zadeve. Zdaj je novi cilj 5 metrov. Pa da vidimo. Kako to, da niš naravnost? Kaj se dogaja? Vse. To zgleda ful nevarno. Težko je, ker zavijaš in pol te kar na drugo stran premaga. Koliko časa misliš, da bi rabila, da bi se naučila? Pol leta. Ne, manj, ja. Zihar manj. Kaj praviš, kako mu gre, ha? Ne se ustraši, se to sam na hitro pade. Nič ni hudega, obljubim. Še kar nismo našli junakinje ali pa junaka, ki bi zvozila ali zvozil kontracikl, ampak...
No, it's going okay. good. Tale fant ob strani, ki drži roke ob boku, boste videli. Dve uri smo že tukaj, eno uro dlje, kot sem mislil, in mislim, da bomo morali počas zaključiti. Kje je zdaj ta človek, ki ga bo sporil? You don't use your hands. Can you do that? That's an interesting hypothesis. You can try, but really be careful. Just careful. Whoa! To je bilo pa zelo zanimivo zdaj. Ne sem zanimiv, to je bil najboljši poskus dneva, vsa čast. Dve uri pa pol smo že tle, nismo še našli junaka, ki bi sfuril s kontraciklom, zato sem se odločil, da bomo teh 1000 evrov raje podelili Zvezi prijateljev mladine v sklad Športnik sem, ki pomaga mladim športnikom pri uresničevanju njihovega športnega potenciala. Hvala, da ste gledali, kontracikl pa lahko preizkusite na katerikoli predstavi. Zdravo pamet, se vidimo.